Sicer so mi napisali kot opombo, da je Nuška tudi seveda znana po svojem zelo markantnem smehu. Ne? Ba je celo obstaja ta slovenska lestvica. Ne? A res? Ja, Nuška Salome pa Dolknač. Ja, lej, težko me zgrešiš, no, tako. Težko me je zgrešiti, to vem, ampak lej, če se človek smeje od srca, je to pač tako, no. Tako je.